Lepo pozdravljeni v vroči temi na domovini. Tik pred iztekom starega leta se je na svoj 94. rojstni dan poslovil nekdani direktor UDBE, pa tudi UKC Ljubljana in predsednik izvršnega republiškega sveta Republike Slovenije še v času Jugoslavije, Janez Zemljarič, človek, ki je bil ovit v tančico skrivnosti, češ da noben infrastrukturni ali zdravstveni posel ne gre mimo brez njegovega blagoslova. Kaj njegova smrt pomeni za omrežje tranzicijske levice, kaj pomeni za Slovenijo in kakšno vlogo je v resnici imel Janez Zemljarič v slovenski družbi zadnje desetletja, bova pogledala z zgodovinarjem, magistrom Igorjem Omerzo. Pozdravljeni. Pozdravljen. Torej, Janez Zemljarič je odšel, kakšna dediščina ostaja za njim? Zdaj, mislim, da se kaj veliko ne bo spremenilo v Sloveniji, ne. Je pa seveda on bil že bil vplivan v prejšnjem režimu, se je bil celo predsednik slovenske vlade, pa podpredsednik jugoslovanske vlade. Pozneje v bistvu pa se ukvarjal, po osamosvojitvi se je več manj ukvarjal še, bi rekli, kšeftom, kot pravi tudi nekateri njegovi kolegi, malo zaničevalno, ne, da je bil kšeftar, ne. Seveda pa pri tem kšeftanju verjetno uporabljal zveze, ki jih je pridobil v prejšnjem režimu. To so bile pa zveze ne samo v Sloveniji, v gospodarstvu, ampak tudi v Jugoslaviji. Kot podpredsednik vlade je seveda veliko stvari urejeval. Recimo jaz vem, da je šel, to mi govorijo neki starejši gospodarstveniki, ga pohvalijo, ne, da je šel v Irak in je pri Sadamu Huseinu dobil denar, ki ga je Irak dolgoval jugoslovanskim podjetjem. Tako da je recimo kar lepi milijoni prišli, zato ker je on dosegel v Iraku, da se je to plačalo, ne. Recimo neka pozitivna plat, ne, njegovega delovanja v prejšnjem režimu. Pa spoh je treba reči, da bi on organizacijsko izjemno sposoben in fanatično, neko fantastično delovno vnemo imel. To verjetno izhaja iz njegovega mladosti, ker je bil sin revnih kmetov in so od jutra do zore delali, ne, da, pri velikem kmetu, da so lahko zagotovili neko eksistenco svoje družini, ne. In zanimivo pa je, recimo to se premalo ve, jaz sem to prebral na njegovem življenjepisu v arhivu Slovenije, da je njegova družina bila klerikalna in nacionalno zavedna. In v tem duhu bi on vzgojen. Ampak ta gnev proti temu izkoriščenju kmeta ga je verjetno napeljal na to, da je prevzel socialistične oziroma komunistične misli, ker aprila 47 pa je že vstopil v komunistično partijo Jugoslavije, ne. Skratka, on je bil človek z neko delovno organizacijsko sposobnostjo, ideološko ni bil ne vem kako pomemben ali idejno, da bi neke razmišljanje o družbi, kako ne deluje, kako ne deluje v prihodnosti. Bil je pa operativno zelo sposoben z mnogimi stiki, poslovnimi, osebnimi, političnimi tudi, in to je gotovo uporabljal po osamosvojitvi v tem svojem breku na rekovaju kšeftu. Zdaj, nekako kar nek mit velja okoli njega, da se v Sloveniji recimo v času osamosvojitve in tudi že prej praktično noben večji infrastrukturni posel ni zgodil brez njegovega blagoslova. Zdaj, on je bdel nad gradnjo UKC Ljubljana, Cankarjevega doma, avtocestnega križa in še marsičesa drugega. Koliko je recimo po vaši oceni ta mit ali pa ta ocena, da je bdel praktično nad vsemi večjimi temi projekti, točno, koliko pa recimo gre tukaj za neko prenapihnjeno zgodbo, ki se je gradil okoli njega? Tako bom rekel, ko je on postal predsednik slovenske vlade, takrat izvršnega sveta, Skupščine Socialistične republike Slovenije, absolutno je bil ekonomski gospodar Slovenije, ne. Seveda je imel nad sabo staro politiko še vedno, ne. So bili politiki, recimo en Dolanci, veliko močnejši od njega, ne, v političnem smislu. Ampak njemu so pustili to organizacijsko ekonomsko delovanje in on je takrat, ko je predsednik vlade, seveda bil povsod, ne. On je znal po noč klicati gospodarstvenike, zahteval neke devize za potrebe države. On je skliceval seje vlade zvečer, po noč in tako naprej, ne. Potem je podpredsednik vlade jugoslovanske zopet imel veliko vpliv na jugoslovanske investicije in gospodarstvo. Po osamosvojitvi, jaz samo to vem, da lahko rečem zagotovo, ne, da je imel veliko vpliv v kliničnem centru, to vem iz prve roke, iz ljudi, ki so tam delali.
potem vidim iz nekih časopisnih člankov, da je lobiral po ministrstvih, ne. Potem recimo bivši tajni policaj Isaljević je v nekem intervjuju rekel, da še vedno zna v neki družbi udariti z mizo po roki, z roko po mizi, se pravi, da ima vedno nek krog ljudi, ki jim lahko nekaj zapovedoval. Ne. Ampak je, mislim, da je njegova največja moč, kolikor je pač vplival na dogodke v poosamosvojitveni Sloveniji, je sigurno v tem, da je poznal tudi ogromno sodelavcev tajne politične policije, ne, ki jih mi ne poznamo, oziroma nekatere sem že sam razkril, pa še kdo drug, ne, in to je ogromna moč, da imaš ti podatke v 1000 ljudeh, recimo, ki jih lahko kompromitiraš, in to ti daje strašno moč v družbi, ne, ker niso bili to samo receptori, šoferi, taksisti, snažilke, bili so tudi inženirji, pa profesori, pa ne, zdravniki in tako naprej, to je bila cela plejada teh sodelavcev, rekel, ovaduhov, ne, ki so delali za tajno politično policijo, on je ta imena poznal in to je strašna moč. Ne. Iz tega je lahko izvira velika moč v nekem poslovnem delovanju, ne, ker on politično ni deloval v samostojni Sloveniji. Seveda je pa neke politične zveze sigurno uporabljal za to, da je naredil neke ekonomske rezultate, ampak v bistvu je šel v privatni biznis. Se pravi, pravzaprav bi lahko nekako zaključili, da je ta njegova moč izvirala iz poznanstev in informacij, ki jih je imel o ljudeh, ki so delovali v UDBI. Vsa ta njegova moč je izvirala iz njegovega prejšnjega življenja v socializmu. Brez tega, da če on tam ne bi bil pomemben, potem ne bi mogel tega prenesti v samostojno Slovenijo. Ne bi mogel delovati čisto ekonomsko. Ne. On je pa seveda uporabljal tle lobistične zveze, poslovne povezave, ne samo v Sloveniji. On ima ogromno poznanstvo tudi v Jugoslaviji. On je odpiral vrata, vem za marsikoga, da mu je Zemljič odpiral vrata v bivši Jugoslaviji, ne, poslovno. Kar je, lahko smatramo tudi pozitivno, ne, ukoliko ni kakšna, zraven kakšna korupcija ali pa nezakonito delovanje. Ampak tega ne vemo, ne. Jaz nimam svoje UDBE, tudi ne bi nočem imeti, da bi vsa ta ozadja videl. Gotovo pa se je precipiral v javnosti kot zelo močen posameznik z močnimi zvezami in z močnim vplivom v družbi, tudi v samostojni Sloveniji. Zdaj, v samostojni Sloveniji recimo težko govorimo o nekih novih ljudeh, ki bi jih UDBA imela. Se pravi, sploh v zadnjih letih, ko pravzaprav imamo že 20-30 let samostojne države, kako to, da recimo, oziroma v kolikšni meri je ta vpliv nekako usihal, ali oziroma če ni, kako to, da recimo ni, kako je vzdržal, kljub temu, da recimo ni bilo nekih teh novega dotoka sodelavcev UDBE. Ne? Tako bi rekel, ne. Gotovo z leti ta moč pada, zato ker tudi ta njegova generacija okoli njega biološko odhaja. Ne? Ampak jaz mislim, da taki ljudje znajo tudi prideti v nove generacije, preko starih zvez, ne, družinskih zvez, ne, idejnih, če hočete, zvez, ne, ideoloških zvez, ne, ki se vlečejo po družinskih deblih, čeprav se ne vlečejo črno-belo, ne, na kateri prehajajo iz enega tabora, ne, v drugega, tako da tle ni čist, ne moramo črno-belo govoriti, ne, da zdaj nekdo bil pa simpartizana, pa bo potem recimo razmišljal tako, ne, kot lahko gre tudi na neko drugo stran, ne, skoč, ali pa sin domobranca in tako naprej. To se zdaj, so kar velika prelivanja v slovenski družbi, ne. Tako da, ampak gotovo je on, ker je pač hotel biti uspešen, da je ohranil poglabljal in širil te zveze. Ne, tudi preko svoje starejše generacije prehajajo na mlajše generacije. Ne. Se so tudi nekateri, rekel, sinovi udbovcev in tako naprej, ne, kot jaz vem, so danes pomembni v slovenskem gospodarstvu. Ne. Tako da te zveze je sigurno on znal povezati. Ne. Starostjo se ljudje običajno začnejo nekoliko umikati. V kolikšni meri recimo je on do konca ali pa vsaj do zadnjih let držal te niti v rokah, ki jih je imel? Kolikor je mogel, ne? Kolikor je bil še fiziološko, jaz sem slišal, da je bil zadnja leta precej slab, ne? V zdravstvenem smislu, ne vem, to sem slišal, ne? Po teh kuloarjih, po čarši, ljubljanski in tako naprej. Ne moram zagotovo se trditi, ampak očitno mu je zdravje pešalo in potem seveda jasno, da če fiziološko ne moreš več obvladovati, da potem ne moreš več delovati v tem smislu. Ampak drugače pa taki ljudje, kot je on, delajo do konca, ne? Ker so tudi tako navajeni, ne, ker ne grejo nikoli pokaj praktično. Ne. On bi, Loka, že pred 10 leti še rekel, ne grem se več ničesar, ne, bom lepo užival v pokoju, pa ne, ne, je tak človek, ki je očitno moral delovati. Ne.
Zdaj v zadnjih dveh in pol letih recimo sta odšla dva taka vidnejša, ne, se pravi poleg Zemljariča recimo še Janez Kocijančič, dva človeka, ki sta nekako držala precej teh niti še iz prejšnjega sistema v rokah. Kako se te stvari zdaj potem premikajo? Kdo zdaj je tisti, ki potem to praznino zapolni, zdaj ko recimo v našem demokratičnem sistemu načeloma ni več te udbe ali morda še nekako ostanki, ki delujejo na podobni način, podobni vzorci, kako poteka nasledstvo recimo za takimi ljudmi, kot sta recimo Zemljarič in Kocijančič? No, ponovat se to prenaša po sinovih, ampak recimo primer Kocijančiča, njegov sin, nek filozof, ni rekel v tem smislu, sploh nima teh pretenzij, kot jaz poznam, ne. Ampak to se prenaša v tistem krogu, v katerem je on deloval, ne. Potem se prevzamajo funkcije tistih, nekateri celo zamrejo lahko, ne. Če je on se držal sep, ne, tega ne vemo, ne, jaz ne vem, govorili se širo. Posebej, ker oba sta bila zelo vpletena tudi v šport, ne. Zemljarič je zelo pleten, je bil predsednik tega akademskega društva Olimpija, pa častni predsednik, no, Kocijančič je seveda v olimpijskem komiteju in tako naprej, ne, tako da tudi tle so bile močne povezave, tudi mednarodne, ne. Zdaj, kaj vse so počenjali, kje vse se te stiki delali, to je težko takole samo iz čaršije pa iz časopisov zvedeti, ne. Gotovo pa to prevzemajo ljudje, ki so bili v njihem ožen krogu, ne. Kdorkoli je pač to že bil, ne. Ali gre pa tudi to po sorodstveni liniji ponovati, ne, da se to prenaša na recimo sinove ali pa hčerke in tako naprej. Čeprav mislim, da v tem primeru Zemljariča pa Kocijančiča to ne bi bil slučajno, kakor jaz poznam njihovo sorodstvo, ne. Se pravi, lahko pričakujemo recimo zdaj glede na izkušnje iz zgodovine, kako potekajo recimo taki, rekel, prenosi oblasti, ne, teke neformalne oblasti. Lahko pričakujemo kakšne večje zakulisne spopade, zdaj mogoče kakšne okostnjake, ki bodo padali iz omar v duhu tega boja, ko se bodo recimo različni nasledniki morda spopadli za to njegovo nasledstvo. Ne, poglejte, Janez Kocijančič je umrl že pred nekaj leti, se mi zdi, ne vem točno kdaj, ne. 22. In jaz ne vidim, da bi bilo kakšni zakulisni ali pa kakšni javni spopadi okoli te njegove dediščine, ne, kakršnakoli je pač že bila. Jaz tega ne pričakujem, ne. Te ljudi, ki bodo to prevzeli, niti ne vem, koliko je širok ta njegov, koliko ima on tega premoženja, ne vem, ne, koliko ima računov, ne vem, tega nič. Jaz si bo, mislim, ta, recimo, ta neformalni vpliv, ne, ki ga je imel, oziroma, ne. Kdo bo zdaj vlekel niti, kdo bo zdaj hodil na sestanke, ta neformalni vpliv, nihče ga ne more prevzeti, nihče. Tega vpliva, ki ga je on imel na določeno strukturo. En del tega vpliva, ja, celotnega pa sigurno, da ne. Takrat, ko en močen posameznik odide, tudi se poruš to ravnotežje znotraj tega nekega obladovanja, ne. Poglejte, Tito je odšel, pa je razpadla Jugoslavija, ne. Se pravi, ne, je bilo močno osebnost, ki je držala skup to zelo težko obvladljivo to tvorbo, ne, narodov in tako naprej, ne. Tako da jaz mislim, da tle, da bo en nov prišel, ki bo vse vrsta vpliv prevzel po vse te povezave, to se ne bo zgodilo. To se bo pač distribuiralo na več točke. In vsak bo na neki točki njegov tiske, ki je bil upleten v te pravno formalno ali tudi neformalno, bo pač bo te stvari naprej pelal, ne. Se pravi, nekega strahu pred razpadom omrežja, ki ga je obvladoval, pa nekako, ali primerjate to mogoče z razpadom Jugoslavije? Pa, ne, pa Tito, ne, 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 tako ne bo, ker je pač vendar je Slovenija demokratična družba, ne more razpasti zaradi smrti enega človeka, ali pa da bi se porušila neke razmerja, ne. Se tudi drugi močni posamezniki, ki nimajo zveze s staro Jugoslavijo, so že zgradili neka pomembna vplivna področja, ne. Tako da jaz tle ne vidim, da bo kakšna posebni konflikti ali pa posebni okostnjaki padli z armade, tako naprej. Mislim, da se to nič ne bo zgodilo, ne. Zdaj, Dragoj Sajlović se recimo omenja kot nek njegov neformalni naslednik, ne. Gotovo on veliko ve, ne, ker je z njim očitno delal, ne, saj tako jaz sklepam, glede na to, da je govoril, da je na teh sestankih Zemljarič toliko, mislim, še vedno, ne, zapovedoval, da je, ampak ne vem, koliko je on bil vpleten v celotno to njegovo delovanje, ne. In to bi mogel njega vprašati, ampak on tega ne bo povedal, ne, tako da jaz pa tega ne vem, ne. Zdaj,
Kakšno breme, recimo, kot nekdani šef UDBE nosi Zemljarič v grob v tem smislu, recimo, delovanja kot vodja tajne službe, ki je tudi se, recimo, podpisoval pod naloge za likvidacijo, koordiniral razne akcije, vključno s kakšnimi bombnimi in podobnimi? Zdaj, niso se podpisovali nobeni papirje okoli likvidacije, tega ne boste najdeli. Ne. To je bilo ustno ali je bilo pa rečeno, ne direktno, ne, ampak da je treba stvari urediti, recimo, da se je treba neke stvari zaključiti. To ni tako delovalo, da bi nekdo podpisal nekomu smrtno obsodbo ilegalno. Ne. Tega ne boste najdeli in tega verjetno tudi ni bilo. Ne. Tega tudi pri Titu navte najdeli, pri nikomu ne, navte najdeli nekega naloga za recimo udbovsko usmrtitev. Ne. So bile pa seveda likvidacije, ki so bile naročene, ne, ampak ni bilo to pisno. Ne. Tudi za bombne atentate ne boste najdeli, da on zvršite bombo tam in tam, ne. Tega ni bilo. Ne. To, absolutno niso tega na ta način delali. Ne. Kakor je bilo to ustno, pa še tako v prenesenem pomenu besede, da so potem oni razumeli, kaj mora narediti v UDBI. Ne. Zdaj, ker bi on izjemno dober organizator, z neko izjemno delovno energijo, je on bil uspešen v vodenju UDBE. Tako kot šef UDBE, načelnik, ne direktor, ne, da smo se nejasnem, tako kot notranji minister slovenski, poznaje. Ne. 3-4 leta je bil, leta 1974 do 1978 je bil šef, načelnik UDBE, potem je bil pa 2 leti notranji minister. In on je bil izjemno uspešen, ampak uspešnost v UDBE je pomenila nekaj negativnega, predvsem z današnjega vidika. Ne. Ker je uspešno organiziral recimo ugrabitev, ker je uspešno se samo 3 atentatne bombe so uspešno izvedli na avstrijskem Koroškem, četrti je bil pa največji debakel UDBE v njeni zgodovini, velikovški atentat. Ne. To je bil največji debakel, ko bi on notranji minister Ertl pa načelnik UDBE. Sta ponudila sta odstop na svetu za varstvo ustavne ureditve in ga niso sprejeli. Za nagrado je postopil predsednik vlade, ne. Ertl pa notranji minister. Se pravi, v prejšnjem režimu tudi tak debakel je pravzaprav vstopenca bila za še večjo kariero. Ne. Tako da on je bil dober organizator, ampak v tem smislu je ga jaz ocenjam zelo negativno in to je madež, ki se ga ne more zbrisati. To njegovo delovanje v funkciji načelnika UDBE in pa v funkciji notranjega ministra Slovenije. Ne. Ker notranji minister Slovenije je bil pravzaprav politični šef UDBE, ker je bila notranje ministrstvo imelo javno in državno varnost. Ne. In oboje je bilo proti notranjim ministrom. Pa je on naprej poročal vrhu politike, ne notranji minister. Ne. Tako da, to je bilo pa negativno delovanje. Ne. To sem pa opisal jaz v večjih svojih knjigah. Ne. Tako da, tle, absolutno ga smatram zaradi tega kot negativno osebo. Kako je recimo v praksi potekalo to recimo delovanje? Zdaj, pravite, da ni šlo za neke formalne dokumente, ne, tega in tega je potrebno likvidirati, ampak kako recimo so potekale od rekrutacije recimo do same izvedbe in kakšno vlogo je potem imel tukaj recimo sam notranji minister ali pa šef UDBE, kot je Zemljarič bil? Nobena likvidacija ni bila mogla biti izvršena brez vednosti vodstva UDBE. Pravzaprav, likvidacije so se večinoma izvale v tujini. In likvidacija, slovenska emigracija ni bila zelo agresivna, tako da nad njo se niso izvajale likvidacije. Edini človek, ki je prišel od slovenske emigracije v Jugoslavijo, oziroma Slovenijo, z bombami in s propagandnim materialom, z strelivom, je bil Janez Toplišek, so ga na meji že čakali, ne? 30 čez mejo, 2 sta bila sodelovca UDBE, ne? So ga na meji čakali, obsodili na 14 let, in pol je bil verjetno umorjen v Stari Gradiški. Ne. To je edini primer. Ne. Tako da UDBA je pa delovala zelo agresivno proti hrvaški emigraciji. Tle pa slovenska, ampak tako je bilo. Vsaka UDBA je delala svoje. Slovenci svojo emigracijo, Hrvaška svoja, Bosanska svoja in tako naprej. Ampak, ker je bila pa Slovenija mejila na Zahodno Evropo, so pa veliko uporabljali Slovence, da so pripravljali teren za razne likvidacije. Ne. Recimo, kot je bila recimo umor, poskus umora Štedula leta 1988 septembra na Škotskem, je sodelavc slovenske UDBE
povedal gibanje Štedula in tako naprej, da se potem lahko ta morilc, najeti morilc, skušal neuspešno, šestkrat ga je ustrelil, štirikrat v glavo, ampak je preživel. Ne. Tako da tudi umor Hadrija v Bruslu, to je bilo pa leta 90, ne, je tudi slovenska udba dajala informacije srbske udbi oziroma zvezdni udbi, da je zvedla, uspešno umorila tega Hadrija v, v Bruslu. Ne. To, ampak to so bili, to se je dogajalo, se pravi, vsaka akcija v tujini je mogla biti odobrena od vrha zvezdne udbe. Nobena akcija v tujini, celo pot v tujine je mogla biti v Beogradu potrjena zato, da se ne bi, da so ne bi kompromitirala, ker delovanje udbe v tujini je bi lahko strašno kompromitiralo državo, kot je kompromitiralo Jugoslavijo, velikovški atentat, ker so najdeli naš atentator in njegovo pomočnico praktično na licu mesta, ne, eksplozije. Ne. V udbi so se pač delale plani, kako se človek giblje, kako se kdaj in kam, kjera skupina bo šla v tujine in tako naprej, to se je potrebala v Beogradu in potem so izvedli akcijo. Ne. Ne boste pa najdeli nikjer papirja oziroma jaz ga nisem najdel, pa verjetno niso obstajale, ne. So bile to ustne direktive. Ne. Ali pa rešite mi ta problem s tem človekom, tako se je tako nekako v tem žargonu se je govorilo. Pri Titu ne boste najdeli enega podpisa za nobeno likvidacijo, ne med vojno, ne po vojni, čeprav vse vedel, seveda. In mogel potrjevati, dokaj je bil živ. Velikovški debakel je bil nekak, kot pravite, največji debakel slovenske udbe. Ja, kljub temu so odgovorni potem napredovali. Ja. Kako to? Zato, ker ni bil demokratični režim. V demokratičnem režimu, če bi tajna policija ali poboščevalna služba izvedla nek atentat, ne, v tujini in bi bil neuspešen, oziroma bi jih razkril, bi takrat padla predsednik vlade, notranji minister in tako naprej. Ne. To ne bi preživel. Ne. V avtoritarnih državah pa, ker ni sodnika, ni tožnika. Ne. In sta bila, ona da sta ponudila, kot sem rekel, odstop, ni bil sprejet. In potem, čez eno leto je postal Zemljarič predsednik vlade, Ertl pa 10 let potem je bil notranji minister. Ne. To je pač v avtoritarnem režimu je to možno. Ker je politika, ki je vedela za te atentate, ni hotela tega razkrivati s tem, da bi te ljudje odstopili. Ne. Oni so javnosti govorili, da je bil ta atentator Luka Vidmar, ne, da je bil zaposlen v Iskri. Ne. Ne. Tako da, oni bi z odstopi priznali, da so oni te stvari vedeli in vodili. Zdaj, recimo, v času vstopa Hrvaške v Evropsko unijo se je Nemčija potrudila nekako, da so izročili hrvaškega vodjo udbe. Kako to, da recimo zahodne države niso imele interesa po recimo iskanju slovenskih teh vodij, ne, ki so se s temi stvarmi ukvarjali tudi seveda v tujini? No se, zato, ker je slovenska udba, ne, ni izvajala likvidacije v tujini. Ne. Čeprav je pripravljala teren recimo, ampak neposredni izvajalci ali pa naročniki so bili recimo v hrvaški udbi za ta umor Đurekovića v Minhnu. Ne. In ker umor ne zastara v Minhnu, v Nemčiji, ne, so oni to raziskovali. V Sloveniji pa umor zastara v 20 letih. Ne. Tako da mi tudi v Sloveniji ne bi mogli nobenega več procesirati, pa vemo, da se je načevalo gradivo, da je tudi to kriminal, ne. Pa vemo, da se je ugrabljalo ljudi, ne. Pa tudi zastaralo po 20 letih. Ne. Recimo slovenska udba je ugrabila hrvaškega študenta, Crnogorca, prišel v Ljubljano in tlega vzela udbovska noč in megla. Ne? Ne. Tako da te stvari so pa nas, v Sloveniji se ne more to več, ker so stvari zastarale. Ne? Zdaj, da bi pa direktno oni sodelovali v ali pa da bi bili dokumentacija zadostna za neke, da bi jih od zuni preganjali. Vem, da je Roman Lenjak skušal ta ugrabitev tega Crnogorca predal arhivsko gradivo avstrijski policiji, ampak iz tega potem ni bilo nobenih konsekvenc. Pričakujete, da bo recimo v Sloveniji kdaj prišlo do kakšnih procesov, ki bi obravnavali recimo te zločine, ki jih je udba izvajala oziroma
in v času Jugoslavije in potem v času recimo... Ni mogoče. Nobenih pravosodnih procesov ne more biti, ker so vse stvari apsolutno zastarale. Razen, če bi proglasili nek genocid ali pa ne vem kaj, ampak tudi te ljudje recimo, ki so sodelovali pri množičnem umoru po vojni, ne, v Sloveniji, to so ljudje, ki so stari, ne vem, če je še kdo živ, ne, tako da je to težko, že iz fiziloških, se je bil preganjal, se je Mitja Ribičič pa je bil oproščen zaradi pomankanja dokazov, ne, zaradi povojnih, množenega povojnega umora, ne, tako da v Sloveniji tega ne bo. V Sloveniji edino, kar se lahko dela, ni ta pravosodna ilustracija, ampak ilustracija s pisanjem o tem, s pogovori o tem, ne. Jaz skušam svojim knjigam izvajati to ilustracijo, ne, s knjigam, ne, s tem, da pokažemo, kako so stvari bile, ne zato, ker bi blazno užival v tem, ne, bi rekel, to gnojno jamo razkrivati, ne, ampak zato, ker moramo v družbi delovati tako, da se določene stvari, ki so bile zelo negativne, katastrofalne za družbo, ne bi več ponavljale. To se mi zdi pomembno. Recimo, tudi po osamosvojitvi ni bila možna ilustracija v Sloveniji, politična. Tudi v Demosu so bili nekateri proti ilustraciji. Ne? Najmočnejši razlog proti ilustraciji, da bi takrat začeli pa preganjati recimo eno stran v Sloveniji, ne? Je bilo pa to, da nismo se mi samo demokratizirali, mi smo se mogli osamosvojiti. In če bi mi takrat šli z ilustracijo, tudi nikoli nismo imeli politične večine v parlamentu, da bi to izvedli, recimo Demos, potem bi imeli nek državljanski razkol pred osamosvajanjem, pred plebiscitom. Tega se nismo mogli dopustiti. Isto je naredil Tuđman, ki se je povzel udbaše, ki so pobijali hrvaške emigracije. Zato, ker je potreboval obveščevalno ali pa varnostno službo, da mu je pomagala pri osamosvajanju Hrvaške. Ne. Tako da mi nismo bili, mi smo mogli državo narediti, kar ni preprosto. Mi imamo srečo, da nam je to uspelo. Nek okenček se je odprl in če bi mi takrat naredili državljanski razkol z ilustracijo, mi ne bi speljali tega na ta način, kot smo takrat speljali s tako večino, recimo plebiscitarno in pozneje operativno osamosvajanje. Se pravi, kot razumem, ostaja ta literarna ilustracija še edina možnost. Kako uspešno se vam zdi, da to poteka, recimo, kako ocenjujete ta svoj recimo prispevek, oziroma kako daleč recimo seže ta vaš doseg? Dobro, jaz sem kar zadovoljen, jaz imam kar veliko prostora v medijih, malo manj v osrednjih, več v teh alternativnih, ne. Tudi ljudje me nekako podpirajo nekateri, ne. Nisem imel še nobenih groženj, moram priznati, ne. Tako da, jaz mislim, da je to pač kar nekaj prodira teh mojih knjig, pa ne samo mojih, še nekaterih drugih kolegov, ne, ki se s tem ukvarjajo. In jaz mislim, da z leti bo to vedno bolj pridobilo na vrednosti, ne. Ko se bojo še kakšni arhivi odprli, ko se bojo še kakšna pričevanja dobila. Vedno več vemo o zgodovini, čim dalj smo od nje, ne, ker se določene stvari odpirajo. Ko se bo v Beogradu odprl arhiv udbovski, bomo ogromno stvari novi izvedeli, ker tiste stvari, ki so bile tle uničene, so bile poslane v Beograd, ne, in tam bomo, ko se bo odprl arhiv KOS-a, se pravi vojaške tajne politične policije, ki je tle delovala v ljubljanskem armadnem območju, bomo tudi marsikaj izvedeli, ne. Tako da se bojo z leti še te stvari, se bo to znanje o tem, kaj je bilo v Sloveniji, v tem nedemokratičnem režimu, se bo še kulminiralo in bomo vedno več vedeli, ne. Tudi generacije, ki prihajajo. Če pogledaš malo naprej, ne, kdo je ta v krogu tega nekako, če se vrneva k Zemljariču, ne, ta njegov krog, ki je še vedno aktiven, ki je še vedno močan, kdo je danes recimo med tistimi, ki bo lahko povlekel največ nekak niti zdaj Bojan Požar omenja recimo Vesno Vuković, ne, prej smo že omenila Draga Isajloviča. Kakšen vpliv ima recimo ta krog tudi morda na izvršilna oblast, na vlado, trenutno vlado, recimo Vesna Vuković je PR-ovka Gibanja Svoboda. Ne. Zdaj, jaz Vesna Vuković poznam, ne. Se pravi, že dolgo nisem z njo komuniciral, ampak ona se mi zdi kakšen ekonomski, veste, človek bi se z ekonomijo ukvarjal, ne. Koliko je ona imela stikov z Zemljaričem, nimam pojma. Sigurno Isajlović pa je, sigurno pozna veliko bolj to ozadje gospodarsko, ne, se ostalo ni toliko pomembno.
pa te povezave, ne, tudi on pozna marsikoga, ki bi sodelavc, pa še danes vplivan, ne. V Sloveniji pa ima tudi neke povezave, ne, in lahko mogoče z tega, ki profitira v tem ekonomskem smislu, ne, se politične mnenje. Tako da, jaz bi rad vam povedal to, ampak ne poznam teh ozadij. Ne. Se pravi, ne pričakujete recimo kakšnih, bom rekel, večjih tektonskih premikov recimo, ali pa vpliva na delo vlade zdaj, ko recimo gospoda Zemljariča ni ne, več? Ne, absolutno ne mislim, da bomo imeli to kakšen pomemben vpliv. Ker problemi, s katerimi se zdaj ta vlada ukvarja, so veliki, ne, in mislim, da je to postransko, zdaj, kaj je Zemljarič bil, koliko je imel povezav, ki je nekaj dosti nam pomagal, ne. Zdravstvo mora rešiti brez, ali pa z njim, ne. Tako da to so problemi, ki so nekako sporedni temu, kar je pa hujši, ne, kot je bila sam ta pojavna oblika Janeza Zemljariča v slovenski družbi. Pomemben posameznik, pomemben človek za slovensko zgodovino in za slovensko sedanjost, ne. Zdaj ga ni več, ampak nekatere vezi verjetno njegove bo še delovale, ne. Zdaj, spremljali ste, kako recimo poteka, ali pa kako je Zemljarič zgradil ta svoja omrežja, ne, tekom zgodovine, kako drugače recimo se vam zdi, da danes poteka gradnja takih podobnih omrežij, ki si jih gradijo drugi vplivneži, čem je recimo današnji čas mogoče podoben ali pa drugačen temu času iz preteklosti, kjer je svoje to omrežje zgradil Janez Zemljarič? Razlika je velika v tem, ne, da današnji te podjetniki delujejo drugačne. Nimajo tudi teh povezav iz preteklosti, ne, pa nimajo teh vedenja v določenih kompromitacijah, ne, političnih, obveščevalnih, ovaduških in tako naprej, ne. Sigurno pa tudi oni delujejo tudi v ozadju, ne, in skušajo lobirati in pridobivati posle. Se vidimo, pri vsakem nekem večjem poslu se potem razkrijejo neke ozadja, ne, in neki vplivi in tako naprej, ne. To je pač večna igra, ne. Tega se ne bomo znebili v družbi, ni bilo ne prej, ne poznej, ne. Je pa seveda problematično, če nekdo gradi svojo moč na te moči iz preteklosti in na tem, da pozna določene skrivnosti, ne. Tega danes več ni, ker nimamo več udbe v tem smislu, kot je bila takrat, ne. Pa se ne, recimo, kakšne skrivnosti vendarle poskušajo najti odkriti, obstajajo kakšni drugi mehanizmi danes, kako se te skrivnosti, recimo, s katerimi se ljudje držijo v šahu? No, gotovo, to še vedno obstaja, ne, v nekaterih. Čeprav danes imate določene skrivnosti, ki niso več problematične, ne. Udba je včasih recimo nekoga držala, ga pridobila, ker je rekla, da bo razkrila, da je homoseksualc. Danes to ni več pomembno vprašanje, ne, če se nekdo razkrije kot homoseksual. Recimo, to je bilo močna orožje v rokah udbe, da je vedela neko privatno življenje posameznika in ga na ta način prisilila, da je v sodelovanje, recimo. To so pogoste stvari, ne. Ali pa, če je vedela neko kriminalno delovanje, pa je rekla, ne bomo te preganjali, če boš. Ali pa, ker je pa najbolj običajno, da je ljudje, ki so bili v zaporu, je rekla, zdaj pa boš sodeloval z nami, pa ti bomo skrajšali kazen, ti dali boljšo pozicijo, ali te bomo pa izpustili z zapora, ne. Ogromno si jih pridobili v zaporu. Danes to ni več na ta način mogoče delovati, recimo, ne. Se pravi, teh skrivnosti je danes torej bistveno manj, kot recimo jih je bilo. No, mislim, udba je bila živela na tem, da je razkrivala skrivnosti in jih držala znotraj udbe, ali jih pa izpostavila v javnosti, ali pa celo procesirala ljudi za določenih skrivnosti, ki so jih odkrili, ne. Danes na ta način ni več mogoče funkcionirati, čeprav so določene stvari za kompromitacijo vedno pojavljajo v javnosti, če nekdo hoče nekoga izriniti recimo iz posla, ne. To se dogaja, ne. Ampak udba je imela pa dejansko aparat, ne, ki je dnevno razkrival skrivnosti, je zalezovala ljudi, prisluškovala ljudi, ne, fotografirala, video imela montirana v stanovanjih. Na ta način danes več se ne da delati. Danes po tem takem so še tako vplivni ljudje, kot je bil recimo Janez Zemljarič, ali enostavno v današnjem času ni več mogoče priti do takšnega recimo vpliva? Danes so še ljudje, ki so vplivnejši od Zemljariča, ne. Recimo Milan Kučan je sigurno vplivnejši, ne. Tako da so ljudje še iz prejšnje države, ki so bolj vplivni kot, no, čeprav zdaj seveda to počas
izginja, ne, zaradi bioloških razlogov, ne. So pa danes ljudje, ki so zelo močni, ne, pa niso, nimajo udbovske preteklosti. Ne. Iz česa potem recimo izvira ta moč, če ne iz te, mislim, iz česa danes lahko potegnemo tako moč, recimo? Iz nekih kapitalnih povezav, ne, ki niso nujno vezane na prejšnji režim. Ne. Imate pa kapitalne povezave, ki so vezane na prejšnji režim. Recimo, jaz za Ivana Režena, bivšega šefa Udbe, zadnjega šefa Udbe, predzadnjega šefa Udbe, vem, da je hodil v, tam še v začetku 90-ih let, so hodili v Italijo, Švico in so neki tam zapirali ali kaj račune in tako naprej. Ne, in prenašali nek denar očitno, ne, ne, v Švici in tako naprej. In to je danes še vedno kapitalna moč, ki je, sicer boj, da je on v Švici, ne, se ukvarja z energetiko, to je velika moč, če je on prišel do nekih sredstev, recimo iz igralniške posilne družbe, Pezir je zračunal, da tam mogli biti okoli 300 milijonov evrov današnjega denarja, ne, iz te posojilne službe v Portorožji, Novi Gorici. To se je potem nekaj zapiralo račune, se pravi, se je zapiralo nove račune, se ta denar prenašal, jaz ne vem točno tega, ne. Ampak vidim iz dokumentacije, da se je nekaj dogajalo na te relaciji, ne, za, rekel, nekako prenašanje tega udovskega premoženja na neke privatne, očitno na neke privatne zadeve, ne. To pa so seveda potem kapitalska moč, ki izhaja iz udbovske ekonomije. In o tem je pa itak pisal ogromno Rado Pezdir, ne, usporednih mehanizmi globoke države. Hvala, ker ste bili z nami v vroči temi in da smo lahko odstrli nekako del te tančice, bom rekel, tančice skrivnosti, ki se je vila okrog pokojnega Janeza Zemljariča. Spoštovani gledalci, hvala, ker ste bili z nami do konca. Znova se vidimo prihodnji teden, ko bo v vroči temi znova Luka Svetina. Do takrat pa spremljajte portal Domovina, tednik Domovina in naše video vsebine in nasvidenje.